Mario, kaj se sem jake za početi? Preveč govoriš, to ne smiješ... I kaj jaz preveč govorim? To ne smiješ razlagati, pač. Kaj ne smijem razlagati? Jaz lahko razlagam, kar hočem. Lej. Kva je stalo? Sti okn. Sti okn izpira. Sti narusil, ne? Pa dej, se ne se vse zarusi, če se... 3,5... ...ma teh procentov maščav. Kaj tega? Šupak. Daj kakšno muska, čaki. Čokolada, mleko, si šel kupati trgovino in zdaj, a vse je spontano, nisem šel spontano. To pa reklama, špa reklama. Ja, spontano sem šel kupati mleko. Ma ni neumna debata, le zamislil sem malo. Lidlova pekarna, najbolj kruslava, ponudba v Sloveniji. Ne, dober kruhmatla, res. Zapri sem sam. A pa ne, a pa me sam... Po mene zeben. Sam pri tepi zaradi. Pis... Dobro, zdaj se bojo spustil. Prav v redu, naj me pustijo, itak delam samo že 10 evrov na dan. Ko kur pa delaš? Ja, kur. Ja, fula, ne? Ja, ful 5 evrov na uro, pa kva je se? Sonce. O, sonce. Pa leta avto od spredi, kjer je... Ne tak, ješ, če... Dej, zedam, kva je s tabo, no? Ha, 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 li snemamo in... Ne, predvsem, zato, ker ne veš, kaj je bilo prej napisano. Ne, a se za toliko časa smejo, veš, kaj je bilo prej. Jaz sem se, jaz v sebi se smejim. Tu sam, kaj, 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 ti največ, ko ne vidiš. Ne, jaz v sebi smejim. Ha. Ne, ja, jaz sem, ha, ha, ha. Je tri, je ha, je to. Tri je maksimum. Ne, vse najboljše Jim Carrey, pa tako žal sem se rekel, da je najboljše. To bomo pa rezati. To ni, to ni. To treba rezati. Prvo bomo rezati. Ki bo res, res se bo. Vse najboljše Jim Carrey. Svaka ti čas. Ne, sem lobi. Ne, res. Ker to se pa jaz ne grem več tako, no. Mislim, kaj se pa gre? Zreže, dej. To bomo ven rezati. Ne. Se boš prezvrejo, 3,5... Me je tudi dobar, on koliko je, 1,5, 1,2, koliko, spod ne koliko. Ja, zelo imaš. On se pročiščen. A si vidu vikend? Ja. A si vidu, da imaš za izlet? Kaj? Kao vikendova premjera v komuni. A ja? Ja, vem. A reč? Ja, dej. A gremo? Če greš med unih prvih 100. Prvih 5. Prvih... Znaš, kaj je komuna? To čisto centru. V centru, ja. Lej, za sto imaš stopenco, kaj ti gre? Ja, kdaj je to? Četrtek. Četrtek, kot ti rek. Ja, vse glih po šoli, až gremo nekaj pojesti. Zdaj, če ti furaš. Vse štanko. Je lahko, jaz bom. Jo, jaz moram tako. Daj. Jaz se med prvim 100 prideš. Jo, se ne prideš med prvih 100. Ti pa ne razumeš, prvih 100. Prideš med prvih 100, lej. A imaš ti vikend?